Na potniškem terminalu v Kopru je te dni pogleda lovila ladja zelo nenavadne oblike. Gre za službeno plovilo Evropske agencije za nadzor v ribištvu. Trenutno so na misiji v mednarodnih vodah Jadranskega morja, kjer preverjajo, ali ribiči spoštujejo pravila, ki veljajo v Uniji. Mednarodni ekipi se je za teden dni pridružil tudi slovenski ribiški inšpektor. Koliko kršitev pa so zaznali? Jaka Vran. Ocean Sentinel bi lahko prevedli v stražar morja, ladja, ki nadzoruje ribiče v mednarodnih vodah, tam, kjer so ulovi največji, hkrati pa zaradi oddaljenosti pravila velikokrat izigrana. Na plovilu Evropske agencije za razvoj v ribištvu je med kontrolami v Jadranskem morju sodeloval tudi slovenski inšpektor. Pred pričetkom nadzora ribiškega plovila se v zrak spusti dron, v realnem času predvaja sliko ribiškega plovila, da se oceni varnost ukrcavanja na plovilo, da se ocenijo morebitne nepravilnosti. V tednu dni kontrol so našli dve kršitvi, ribiči so imeli pregoste mreže. The level of professionalism and the level of work that's carried out by fisheries inspectors here is at the highest possible level. Ribiškim plovilom se približajo s hitrimi patruljnimi čovni, kjer opravijo postopek, a glob ne izdajajo. Mi kot inšpektori na tem plovilu ne izdajamo glob, te globe potem izda država članica zastave ribiškega plovila. Ni pa nadzor nad ribištvom edina funkcija tega plovila. Zaradi svoje oblike lahko kljubuje tudi najhujšim razmeram na morju. In harmonizing fisheries control throughout Europe, but the vessel is also a multi-purpose vessel, so we can respond to oil pollution, to search and rescue as required. Danes so se tako že odpravili proti Dubrovniku, kjer bodo sodelovali na mednarodni vaji. Oni se po današnjem dnem udeležijo skupne vaje, ki imamo z Italijo in s Hrvaško, nadaljevanje tiste lanske, kjer bomo 2 dni testirali iskanje in reševanje in odziv na onesnaženje. Plovilo je eno od 3, s katerimi Agencija za ribištvo nadzoruje ribolov v mednarodnih vodah, čeprav deluje v imenu Evropske unije, pa pluje pod portugalsko zastavo.